Kot pravi Janez Pavlin, ki v okviru društva Mojca že 48 let pripravlja Dedka Mraza, so takoj naslednje jutro župana prosili, da bi selitev premaknili na prve dni v januarju. Ne, ustrajal je pri tem in potem ni bil dosegljiv. Ne župan, ne direktorica občinske uprave, ampak so nam dodelili eno njihovo delavko, ki nas je z vseh strani poskušala pripraviti do tega, da bi to skladišče bilo res preseljeno. Kot je razvidno iz dopisa novomeške občine, so pri pregledu pogodb o brezplačni uporabi nepremičnin ugotovili, da društvo Mojca z občino nima pogodbeno urejenega razmerja z lastnikom, to je občino. Ni bilo sklenjene najemne pogodbe, vendar društvo je upravičeno do brezplačne uporabe prostorov glede na svoj status. Mi jim zagotavljamo tudi kar velike pisarniške prostore v brezplačni najem, seveda pač poravnavajo stroške. Tako da v tem smislu ni glavni problem v tem, da ni sklenjene pogodbe, je pa to tudi dejstvo, ki se je vleklo iz preteklosti. V dopisu občina med drugim še navaja, da društvo s skladiščem, ki je veliko približno 300 kvadratnih metrov, za izvajanje svoje dejavnosti uporablja le nekaj mesecev v letu, zato nadaljne brezplačne uporabe ne morejo omogočiti. Pavlin pa odgovarja, da so vrata skladišča odprta vsaj 200-krat v letu. V društvu morajo zdaj, če želijo priti do stvari, ki jih imajo v skladišču, prositi za ključ na občini. Tega se zdaj nismo posluževali, kar pomeni, da smo zdaj že v zamudi pri pripravi močnega pustnega karnevala in tako naprej, ker naše skladišče ne dela. V društvu so nekatere stvari do 28. decembra iz skladišča, v katerem so med drugim humanitarni predmeti, oblačila, igrače, knjige in drugi predmeti za Mojčine prireditve, preselili v sosednjega, ki je ravno tako v lasti občine. Ni pa sklenjen nobenega najemnega razmerja, na podlagi česar bi oni dobili tudi pravico stalne uporabe teh prostorov. Izpraznitvi skladišča botruje tudi dejstvo, da je občina za prostore v Drgančeju že sklenila najemno pogodbo z ministrstvom za javno upravo, ki ga bo namenilo finančnemu uradu Ljubljana. Mesečna najemnina naj bi po županovih besedah znašala približno 800 evrov.